Najprej smo stopili k četrtošolcem, ki jih je učiteljica Teja Zagorc nazorno vodila skozi postopek samotestiranja. Nestrpno so pričakali današnji dan, da se bomo lahko prvič testirali v šoli. Danes sva bili v razredu dve učiteljici, kateri sva pomagali z navodili učencem. Večina učencev je že doma poskusila tole testiranje, tako da ni bilo večjih težav pri mojih četrtošolcih. Pri sedmošolcih pa še manj. Tudi sem jih tako pripravil, da ni to zdaj nekaj posebnega, da ni to zdaj nekaj dramatičnega, pač bili so sproščeni in tako, da so to izvedli. Včeraj zvečer smo dobili še dodatna pojasnila, ki sem jih staršem učencev prve triade posredovala. To se pravi, da so bili lahko starši prisotni pri samotestiranju. To smo tudi zorganizirali v prostorih naše telovadnice. Prišla je peščica staršev, kolikor jih je bilo tudi pred šolo pred začetkom pouka. Snemanja nam niso dovolili. Koliko otrok je bilo brez soglasja za samotestiranje, ob našem prihodu po besedah ravnateljice še niso imeli podatka. Jih pa niso poslali domov. Za vse tiste starši, ki so danes kljub vsemu poslali učenca v šolo oziroma niso navedli razloga, zakaj se leta ne bi samo testiral, z njim se bomo pogovorili v toku dneva. In sprejeli odločitve za naprej. Upajo na njihovo sodelovanje. Le tako bo šola lahko ostala odprta, poudarja. Ta hip imajo 9 oddelkov v karanteni, nadaljavo se šolajo tudi vsi otroci iz podružnične šole. Stanje v državi je resno, vemo, okužb je veliko, tudi na šoli, zato moramo res vsi skupaj stopiti, si med sabo pomagati in narediti vse, da se naše šole ne zapirajo. Pomembno je, da zagotovimo varno okolje za učitelje in za učence, da delamo v šoli, pač da nismo nadaljavo. Ne. V šoli vse starše s pomisleki glede samotestiranja pozivajo. Naj otroka ne spravljajo v stisko s tem, ko doma sliši eno v šoli, drugo, otrok bi naredil po svoje. Ne bojmo se, da otroci oziroma naši učenci niso sposobni opraviti tega samotestiranja. Na ministrstvu so zapisali, da šola starše, ki izrazijo nesoglasje, obvesti, da se njihov otrok do preklica šola nadaljavo. Obenem pa... Če bo na šoli ugotovljeno, da je zaradi množičnega nestrinjanja z ukrepom obveznega samotestiranja nemogoče organizirati izvedbo pouka v prostori šole, ravnatelj lahko predlaga prehod na model izobraževanja celotne šole nadaljavo. Učencem pripada 15 hitrih testov za samotestiranje na mesec. V dolenjskih lekarnah ljudi pozivajo, naj jih ne dvigujejo v dežurni službi, saj je ta namenjena bolnikom z urgence, ampak v rednem delovnem času.